momenta kuli, tu bom pa en prsten, do te ne prostovoljke. Ta prsten bom dal gor na tale kuli, zdaj pa gledajte zelo pozorno, kajti pred vašimi očmi se bo zdaj ta prsten oziroma kuli probo spremeniti v verižico. In seveda prsten je ostal na verižici. Upam, da ste dobro, upam, da ste fajn. Zdaj sem nekaj časa v bistvu nisem objavljal, skoraj en mesec mi ni bilo na YouTube kanalu. Seveda so odzadi v bistvu eni taki razlogi, zaradi tega, ker delam na enem takem velikem projektu, za katerega vam še ne smem povedati, zato sem zdaj mogoče malo bolj odsoten na YouTubu. Kar pa ne pomeni, da bom nehal objavljati, da ne rabite vas to skrbeti. Zadnje, če se spomnite, sem v bistvu objavil video, kjer sem reagiral na enega čarodeja, ki je nastopal na ameriških talentih in v tem videu sem rekel, da bom v bistvu dal mojo čarovniško škatlo v obliki nagradne igre. Pa jaz, ko sem v bistvu bral komentarje na tem posnetku, sem bil absolutno res presenečen. Ogromno vas še vedno želi mojo čarovniško škatlo, bolj sem vesel, da vas je moja škatla tako inspirirala, da bi jo v bistvu imeli in da bi se učili iz nje. Zdaj, danes bomo v bistvu izžrebali nagrajenca, kajti vaša naloga je bila, da ste v bistvu napisali, zakaj si prav vi zaslužite to škatlo. In zdaj, da ne bi slučajno mislili, da smo se karkoli kaj zmenili ali pa da sem se s kom zmenil, ne rabite vas to skrbeti, zaradi tega, ker bomo zdaj v bistvu žrebali v živo nekoga, ki bo prijel to nagradno, ki bo prijel to mojo magično škatlo. Zdaj pa gremo žrebati. Ok, gremo zdaj na ta YouTube video, pa gremo na komentarje in bom zdaj v bistvu odprl komentarje in bom v bistvu nekak scrollo čez in tam, kjer se bom ustavil, tisti bo v bistvu neke vrste zmagovalec, strah bom dal oči, bom scrollo čez, gor, pa malo dol, pa malo gor, pa dol, pa gor, pa dol, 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 pa gor, dol, gor, dol, stop, tu se bom ustavil, da vidimo, kje sem se ustavil. Ustavil sem se, hej, jaz te obožujem in res bi rada dobila to škatlo, ki bi začarala mojo družino. To je Ninoška Vernik, upam, da sem prav prebral ime. Ninoška Vernik, ti si v bistvu, mislim, da je punca celo, Ninoška Vernik, ti si zmagovalka nagradne igre, da vidimo njen profil, ja, dva naročnika ima, evo ga, Ninoška ima zdaj novega naročnika, naročnika Magic Aleksandra. Čestitke, Ninoška, dobila si mojo novo čarovniško magično škatlo. To škatlo ti bo poslal na dom, upam, da ti bo bila pri srcu, upam, da se boš naučila ogromno triko iz nje. Za vse ostale pa ne obupati, še bom imel nagradne igre, tako da ne mi zamiri, če niste slučajno dobili nagrade, še bom imel nagradne igre in ja, to je to. Magiki, to je bil v bistvu en tak zelo kratek video, ta teden bom objavil še en video, kjer smo v bistvu kjer sem naredil poseben video za fontane v žalcu. To je v bistvu en tak prav poseben video, neke vrste skrita kamera, ki se reče nevidna vrata. Ta video bom objavil še ta teden, tako da stay tuned for that. Bodite dobri, bodite cool še naprej, ne pozabite lajka ta video, pa naročite se na moj kanal. Ninoška, še enkrat ful čestitke za tvojo zmago, so sreče še naprej in upam, da se vidimo kmalo, zelo kmalo. Čau!